nový vrtec Kartek v Lichánu. Nový prízidek. Nadstrupný, lepo vysok, velik, super.
spoštovani gosti. Zbrali smo se pred novim razvitkom enote vrca Dežale Prtko in podružnične šole Pihanje. Slavnostni dogodek nam je prva namenila Dežalska godba. To vrste skrteke Pihanje je ten, pisan, razigran. V njem so krasni otroci zbrani, potravni živali imenovani. Naš vrtec je najlepši kraj, smeh in blisk povsod odmeva, je pisan ta naš direktaj, vsak si svoj refren prepeva. To sta le prva in zadnja kitica pesmi, ki jo je napisal Jože Bandič, pomočnik vzgojitelja iz Novega Hrbta. Ostali deli, ki opisujejo dogajanje v Hrbtu, pa si boste lahko prebrali pred novimi gradnicami in pa na spletni strani vrtca Domžale. Zdaj bomo le pozvali župana občine Domžale, gospoda Tonija Dragarja, ki je podprl in omogočil, da smo pridobili nove prostore. Prosim. Dobar dan vsem skupaj, spoštovani, pa ga imamo. Do zdaj smo dvakrat rekli, pa jo imamo. Imeli smo prisidek k šoli, imeli smo jo imamo telovadnico, danes tako rečemo, pa ga imamo. Odpirali bomo vrtec Skrtek, seveda v kombinaciji z razširitvijo podružnične šole, torej tri oddelki, vrtna 10 oddelkov v tem trenutku novega vrtca je za našo občino izjemnega pomena. Rad bi v začetku seveda pozdravil vse spoštovane goste, vse tiste, ki ste pomagali, da danes odpiramo ta vrtec, pa pogremo kar po vrsti, torej spoštovana gospa podžupanja občine Domžale, Andreja Podlačnik-Jazec, moji sodelavci iz občinske uprave, direktor Igor Koševnik, načelnik oddelka za investicije Iztok Breza, pomočnica načelnice, ki je podelana celo investicijo, ministra Sonja Spruh, posebej seveda pozdrav obema domačinoma za svojima ekipama, govorim o ravnateljici vrtca Domžale, torej naši krajanki Jani Pirman in seveda tudi o ravnatelju šole Domžale, ki je tukaj tisti, ki bo snaje, ko mi zrastemo, torej gospod Grožbovc, ko bo naši otroci zrastejo, prevzel tudi del teh prostorov. Seveda posebno pozdravljam tudi vsem tistim, ki ste danes tukaj srečni, da je vse tekno, tako kot je treba, govorim o izvajalcih, torej lep pozdrav obletni ekipi Vivo, D.O.O., ki je to izvajala, tudi nadzoru, gospodu Jožetu Visovne zbira konzalta, ki ne nazadnje je treba povedati iskren, dobar dan želim vsem svetnicam in svetnicam, svetnicam in svetnikom občine Domžale, ki so s pritiskom na tisti zeleni gumb za omogočili, da investicija danes tukaj stoji in za vso pomoč krajevni skupnosti, predsednik Janez Gregorič, vsi svetniki in svetnice krajevne skupnosti, ki seveda posebno pomoč so nam bili pri zagonskem usposabljanju tega teritorija, ker je postal izjemno velik in težko obnovljiv prostorov gasilsko društvo Ihan in še posebna hvala veteranskim ekipam našega PGD-ja. Ne smemo pa pozabiti vseh tistih, ki so pomagali, da danes tukaj sedimo, torej govorimo o učiteljicah, učiteljih, vzgojiteljicah, vzgojiteljih, starši, vsi starši, ki ste pomagali, da danes pirmo ta vrtec, predvsem v tistih časih, ko smo vajali naše otroke, mimo grede 126 novih otrok s 1. marcem je v tem vrtcu, da ne govorimo še o tistih 54 starih, torej tukaj je zdaj približno 200 vrtčevskih otrok, 115 v šoli in seveda vsi tisti, ki pridete tudi na ta vrta igrišča, skratka eno veselje, ena radost, ki jo odnožala svojo navajanje, mi smo veseli in računamo, da boste pravi občani in občanke naše občine. Tisto, kar je treba povedati, pa ne jeste,
Torej, te zadeve, ki jih izvajamo po celi občini. Torej, vsako leto, danes sem že nekajkrat povedal, vsako leto odpiramo en vrtec. Enostavno, v Domžalah smo pridni starši, imamo veliko otrok, veliko delamo na tem, nataliteta je izjemna, pa ne samo nataliteta, torej tudi priseljevanje, bomo pošteni. Enkrat se je zgodilo kar enkrat, smo imeli 300 otrok odklonjenih in smo potem enostavno morali vsako leto narediti en vrtec. Še enkrat hvala svetnikom in svetnicam in pa predvsem ekipi, ki je speljala vse te investicije. Jeseni odpiramo vrtec na Lidlu, drugo leto odpiramo vrtec na vzhodu občine, odprli smo, veste, Češpin v Domžalah, odprli smo Gaj v Preseljah, skratka, poleg tega, da navljamo še stare vrtce, delamo tudi nove in seveda posledično, ker se vsi staramo, moramo delati zdaj tudi prisilke po osnovnim šolam, pa zelo malo tudi kakšno novo šolo. Da ta zadeva ni tako poceni in da se odločamo racionalno, lahko povemo, da smo tukaj skupaj vključili tako šolo kot vrtec, prenova kuhinje, ki kuha tudi za vrtec, da se stala in bogi 270 tisoč evrov, ampak to je še zelo malo v primerjavi z vsem. Vrtec krtek za vso izolacijo, zamenjavo strehe, torej izolacijo v zdarem delu, zamenjavo strehe in novo gradnjo, da spride cirka 2 milijona pa pol. Vse ostale zadeve tule okrog, pa ne bom našteval od ceste, parkirišč, vse ostalo, kar sodi k temu vrtcu, skupne vrednosti približno 3 milijone. Če k temu prištejemo še 1 milijon pa pol telovadnice, pa 500 tisočakov v prenovo šole, se pravi v teh kratkoročnih časih, je to 5 milijonov in tole se jim Ihanci zaslužite, kaj smo Ihanci, vsi, ki prioritiramo na ta konec, pa tudi občani Domžal. To je v končni fazi vrščena dolgoplačevalski denar. Nov vrtec, koliko bojte ste tudi še povedali, oziroma to je, mi smo temu rekli, prizidek po osnovni šoli in prizidek v vrtcu Krtek. Seveda, vrtec Krtek ima 3 oddelke, prizidek ima 10 oddelkov, od tega 7 vrtčanskih in 3 osnovnošolske, v bodočnosti, skratka 10 oddelkov. Tako da zdaj vprašanje, ne se pojavlja, kaj je zdaj tukaj prizidek in kaj je tisto, kar je bilo prej, ampak govorimo o prizidku v vrtcu Krtek. Tudi smo sposobili tudi oba notranja izkušča pri novogradnji in pri starogradnji. Upajmo, torej, da smo uspeli povezati tudi vso to zadevo v en kompleks. Govorimo o povezavi hodniku med vrtcem in telovadnico. Torej, tukaj bodo tudi naši otroci iz vrtca telovadili. V dopoldanskih časih ta telovadnica ni polno zasedena in bomo tudi termine. Tako da bojo tudi otroci v času, ko ne bo možno to delati zunaj, lahko tule v tej telovadnici, ki smo nedolgo tega odprli tudi telovadili. Posebna zgodba tule je dostop. Vsi veste, da imamo tule večne probleme z dostopom. Hvala družini Petrka in pa seveda tudi našim na občinski upravi, ko so se uspeli dogovoriti za to cesto. Cesta iz Breznikove do vrtca, bo dostop za avtobuse in seveda bo tudi vračališče za avtobuse, tako da bo otroci iz šole in vrtca varno vstopali na avtobus, ki bo prišel pravzaprav odtjale pri parkirišči. Nova parkirišča so dodana vrednost tudi za vas, ki otroke pripeljate. Seveda se je zdaj v tem uvajanju zgodilo, da so bi starši po 2-3-4 ure tu. Tukaj smo še enkrat hvala lepa prostovoljnim gasilcem krajevne skupnosti in ostalim, ki so pomagali parkirišča in seveda tisti, ki so dovolili, da parkiramo parkirišče pri gasilnem domu, parkirišče pri celiji Nanke in celo športnem parku, so zasedli, da reče, posteni in ker zdaj še na enkrat 25 mesečnih celi dotacija, ampak kljub vsemu dojamo, da nam je uspelo in sem zelo vesel, da se ni zgodilo nič tistega, kar si nismo želeli. Morda samo še zelo na kratko,
pa bom potem končal. Torej, tako kot smo, kot sem že rekel, ne, na tej lokaciji je zdaj v tem trenutku 126 otrok v izsitku in 54 v starem delu, torej, če računamo, je to 180 otrok. Tisto, kar bi pa posebno rad izpostavil, tako da je v naših državskih vrtcih v tem trenutku vključenih že 1707 otrok. To je ena lepa številka in če vam samo ponazorim, polovica slovenskih občin ima toliko prebivalcev, kot imamo mi otrok v vrtcih. Za konec, ne, da povemo, kaj se tudi vse dogaja, pa nas tudi v naši področnični šoli Vekano je zdaj v zadnjih podatkih približno 115 otrok in če to vse skupaj seštejemo, se tukaj vsak dan igra, uči in doživlja svojo mladost nekako 300 otrok. To je tisto, kar smo prenosili in upamo, da bo tudi v bodoče v Domžalah še uspevalo, ne glede na to, ne, da smo danes tukaj tudi že, ali pa ste, tudi stari starši, posebna pohvala, vem, da hodite po otroke, to je res tako, vam bojo pa rešili, verjete, no ja, recimo, sicer pa za konec zahvala. Zahvale seveda tukaj grejo v prvi vrsti mojim sodelavcem. Mojim sodelavcem, ki so uspeli odkupiti zemljo, pripraviti projekte, pripraviti izboj izvajalcev, to je danes z vsemi pritožbami zelo težko. Seveda gre posebna zahvala torej tudi izvajalcem. Jaz moram reči, da na tej lokaciji pravzaprav nismo imeli kakšnih posebnih težav, če pa smo jih imeli, smo jih rešili pravzaprav takoj. Tako da hvala lepa tudi izvajalcem. Verjamem, da je na vašem trgu vse je kruta, ampak vi ste bili zelo dobri, če boste rabili referenco, v mojemu radu imate vedno, ampak neči so vsako stvar. Skratka, zahvala seveda tudi vsem okoliškim prebivalcem, torej tukaj ni bilo tako enostavno. Če se spomnite, recimo moja generacija je hodila za to osnovno šolo, tukaj smo bili tisti oranžni del šole. Tisti mlajši najbolj štinti ne predstavljate, potem se je zgodil prvi prizide, pa drugi prizide, pa tega kuhinja, pa seveda potem tudi telovatnica, pa prizide tamle, pa vrtec, pa skratka, kar naenkrat je tudi ratalo neko vrvlišče polno mladih črničkov in tudi zato bomo letos upam uspeli izvesti tudi to ograjo okoli šole, da zapremo še to igrišče tam zgoraj, da zapremo otrok, tako da bodo naši otroci dejansko varni tisto dopoldne, ko so tu. Vem, da jih vsi, ki ste tukaj, vzgojiteljice, vzgojitelji, učitelji, učiteljice, ravnatelji, da jih čuvate, ampak nesreča nikoli ne počiva in upam, da jih ajmo nesreča počiva. Posebej bi rad pozdravil vse učiteljice, ki so nekoč tudi učile tukaj, in seveda tudi bivše ravnateljice vrtca Domžale oziroma bivša ravnateljica, ki je tudi nekje med nami, se očitno zelo dobro skriva, ampak je, sem videl jo, tako da od začetka naprej smo imeli ideje, da je treba Ihanu tudi nekaj voditi. Ihan se razvija, vsi veste, da smo težni na 2500 prebivalci in da imamo pravzaprav tam čest, ne, predvsem manj prebivalcev, tako da smo postavili atraktivni, ker smo blizoval po ceste in seveda bo tudi otrok še kar nekaj. Tisti, ki zdaj seveda obljubo, da bo še kje prispeval kakšnega otroka za ta vrtec, da se zamisli, kako to v končni fazi stane. Spoštovani, v posebno čas in zadovoljstvo mi je, da lahko rečem, da smo speljali še en projekt, da smo tudi naše občine je seveda tudi zagotovitev prostih kapacitet za vse otroke, ki želijo v vrtec. Lahko vam povem, da se je 84 staršev odreklo pravice, da grejo v vrtec. To seveda je prepuščal vaši presoji, ampak ne, mi bomo poskusili in bomo, no, načinimo, da bomo do konca tega mandata speljali zadevo tako, da bo vsak, ki bo želel vključiti svojega otroka v vrtec, želel tudi to možnost. V skupini od 3 do 6 je to že možno, v skupini od 1 do
tri je zdaj zaenkrat še malce čakalne vrste, ampak verjamem, da za sedmi leto tega ne bo več. Še enkrat hvala lepo vsem, hvala lepo vsem nastopajočim, spoštovane gospodje, nisem vas namenoma prezrl, hotel sem samo povedati pri vseh velikih feštah ste zdravi. Tako da, ne vem, kdo od vas ima 135 let, ampak verjamem, da so skupaj že, tako da hvala lepa tudi vodi, predvsem pa hvala lepa tudi vzgojiteljskemu pevskemu zboru. Jaz upam, da bomo pel Daran, da danes slišali našim učencem, ki bodo nastopali z veseljem v telovadnici, pa še za konec morda tista smola. Ti naši meteorologi ga res plačkajo. Včeraj smo gledali, vreme, smo se odločali, pa bomo naredili zgodbo zunaj na soncu, ali bomo naredili v telovadnici to otvoritev. In odločitev je padla zelo nastavno. Včeraj smo še kidali, danes smo v sonce. Zato smo danes tukaj in zato tudi seveda naj živijo naši meteorologi. Za konec pa. Hvala lepa vsem skupaj za današnji obisk. Veliko obiskov, znanja, predavanja, torej jaz tako samo rečem, res zadnji stavek. Prejšnji teden smo si ogledali z mojimi sodelavci, kako to funkcionira, ko je tam noter živo. Danes se boste ogledali, kako zgleda, kadar pač otrok ni. Torej, to je nekaj neverjetnega. To je nekaj neverjetnega, kaj vse te otroci počnejo, kaj se znajo, videli boste, kaj so vse v teh 14 dneh že opremili, kaj so narisali, skratka, kapo dol. Srečno. Calvara, calvarina, bundacina, bundacina, calvara. Ecate, ecate, sucate me.
Tadeja Jašarec za ta nastop. Zdaj pa vabim na oder ravnateljico vrtca Domžale, Jano Julijano Pirman. Spoštovani zdravi, v občini Domžale tradicija predšolske dejavnosti sega že 65 let za preteklost. Skozi čas skazivarstva in vzgoja podaja vedomke in družabne spremembe in družbene spremembe so močno zaznamovali pogled na pomen vzgoje, izobraževanja in učenja predšolskega otroka. Prav pogled se je spremenil tudi z vidika bivanskih pogojev življenja in dela vrtca. Prav slednje je tisto, čemu smo sledili, da smo se danes lahko zbrali v zavarnici podružnične šole Zihar, ki so namenili tudi bivalnim dejavnosti otroka vrtca Krk. In tisto najpomembnejše je, da bomo danes uradno otvorili prizidek vrtca in osnovne šole. To so svetli, sladovno opremljeni, prijazni in prostorni bivanski pogoji v luči 21. stoletja, kjer ima vsaka igralnica pokrit atrij, otrokom so na voljo večnamenski prostor, hodnik, ki povezuje vrtec s stanovalnico, v nadstropju dodatni prostor za dejavnosti otrok in manjšo knjižnico. Zunaj dve igrišči, eno ob novem in eno ob starem delu vrtca. Za vrtcem pa hrib za sankanje in smutanje. Vrtec ima tudi spremljevalne prostore za pranje perila, novo razdeljevalno kuhinjo in manjšo pedagoško sobo. Občina Domžale je vložila finančna sredstva za gradnjo. V času gradnje je vse od oktobra lani, ko smo položili temeljni kamen, pa do danes. So tako osebje vrtca kot otroci tisti, ki so bili tukaj in so nas spremljali in pomagali pri nastanku tega projekta. In na tem mestu bi se vsem zahvalila za njihovo veliko razumevanje, strpnost in pripravljenost pomagati pri prilagajanju nastalim spremembam. Ko smo v vrtcu Domžale 19. februarja dobili zeleno luč za vstop v objekt, so se strokovne delavke in delavci, kot osebje kuhinje in čiščenja, z velikim zanosom in učinkovito lotili urejanja igrišč, inventarja, čiščenja, dekoriranja in še dolgo bi lahko naštevala vse tiste drobne stvari, ki so jih morali postoriti, da je vrtec danes tak, kot ga boste seveda videli. Po uvodnem srečanju starši in začetnimi težavami parkiranja je 1. marca 126 otrok in njihovih staršev prvič prestopilo prag novega vrtca. Bilo je veliko radovednih oči, veliko vprašanj, nekaj solz in zaskrbljenih staršev, a počasi so ob prijaznosti in strokovni pomoči vzgojiteljic zmogli premagati ovire. Nekateri bodo potrebovali še nekaj časa, da se navadijo na spremembe in na vrtec, a prepričana sem, da jim bo uspelo, ali kot je že rekla Sapra Miška, poguman je tisti, ki ga ni strah, poguman je tisti, ki strah premaga. In vsi skupaj smo in bomo tudi prihodnje z veliko mero poguma, dobre volje in strokovnega znanja delovali v novih prostorih vrtca z vizijo, da je našim otrokom sije sonce. In ob tej priložnosti se hkrati zahvaljuje občini Domžale za sodelovanje z vrtcem, prejemni skupnosti Ihan za denarni prispevek za nakup igrač, šoli Ihan za možnost souporabe njihove infrastrukture, vsem staršem za prijaznost, vsem strokovnim ostalim zaposlenim za upravljanje delo in gospod Grej Matkovič, vodji enote za organizacijo dela in delovanje enoti Krte. Vse zbrane pa vabim, da se skupaj nasledite z nami. Naši in vaši malčki, ki so prvi prestopili prag vrtca, so se v teh prvih nekaj tednih naučili nekaj pesmi in pripravili kratek program. Predstavili se bodo najstarejši, skupina Medvedi, z vzgojiteljico in vodjo enote Krte Andrejo Matković in pomočnico Martino Svetlin. Zaplesali bodo kekču ples, zapeli dve pesmi Majka Sambela in Nesa Mala Miška, ob spremljavi domačinke Saše Roše in Cifra, Žano Svojni iz skupine Medvedi, pa nam bo zaigral pesmico Kuža pazi na harmoniko.
kot doma. Zdaj se bodo predstavili še spletom. Zdaj malce počakamo. Slušajmo.
gromozanski kus pogače. Ne, ho malo kaj. Si sebe so nasi, ne prenesej ogromnika. In kazali smo vedi, vino me po nosu stika. Uhlja, kot vas prka stika. Muha sto še vmita v svič. Piden jamica sledica, tu je mani, piden pit. Pidem pa, pidem pice, samo vlači, samo čiše in umije. Čivalčke si sam skrtači, sam se s čipico pokrije. Sam greširni dana put, sam prodari kut in kam. A čeprav je ta gospod, svečke ne obriše sam. Malo dvojenak, zmera hrabro se drži, pred ničemer ne zbeži. Najprejši sam Bog zavrati, noče k manici zbežati. Le okeda pred oči in izdahne, mene ni. Gospodu Toniju Dragovi.
gospodu Jožetu Vitrihu. Jo, pa ne da. Ja pa moram za to veliko. Ja saj, 126 otrok, to je že kar. Thank you.
Tu so pa pol še večji, da vidi, da tako lepo reže. Ja, 2 do 3 leta stari otroci. A 2 do 3 smo? Ja. Nina 5. Bo. A ja še. Lepo bodi. Lepo se A vi ste pa vzgojiteljca tukaj? Ja. En tu so kjeri otroci? 1 do 2 let stari. Fajn. Zanimivo, ja. Že malo pozabo. To so ta virki. To so te tule, to je prve, to so najmlajši. To so najmlajši. Ja. Kje se smo jo pripričali, da sem po drugi strani. Podem se obnese, verjetno, kje les. Zdaj to škoda. Ali nekaj kolecajo še ne? Ja, to smo imeli isto, imamo da če šmino. Isto je, nekaj so ene težave, so res s tem fugom, ne? Ampak nekaj so lepali. Suši se je nekaj, ne? So le prevelike, pa pa nekaj, a veš, ampak to so zrihta, to... Ne, tako, zaradi prijetnosti pa. Zdaj mi še nimamo. Mi zdaj še nimamo delo, ker ti otroci so se praktično tukaj le 4 dni, tudi to mislim, da je slabo vreme, pa je nekaj jokajo, pa tako. In niso pa še rekli kolegice, da bi bilo karkoli, no. Zagotovo, da se... Intervju, to je samo tako, kar imate se kar na prazna laufa, zdajle. Prosim? Pravim, da se sprašali, da je intervju, pravim, da kar na prazna laufaš nekaj tega. Ne, pravim, da dejansko so te prostori, da so dobni in da to pa še nemamo preverjen, kako bo tam. Kako je na terasija? Je v redu? V redu, super je. Otroci uživajo. Ko to me sprašujejo, pa pravim, da ne poznam. Malce bo fenomenalno, ki je bil... Pa tudi izolacija je zdaj že ta nova, ne? Da se tudi kurjave manj skuri pa vse. Takoj se pozna. Takoj, ne? Vse po... Pa je draga. Super. Telefon imaš? Kako muziko imaš? Sam čidle naj ostane tako, super. Tle je tole, ne, to je najbolj šuma svoj, zvuči in otar vse, pa une dva, ko sta skupna, imajo skupno zmogljeno. Razporeči skupno. Pa hajn imajo. Materiali bojo pa tudi nekaj zdržavljeni. Ni več tako. S otracem se tako močem, da bi kaj poškodval na način. Moči sem mislim. Ne, moči ne. Ne, moči ne. Je pa res, da je tam uporaba dnevna, ne. Pa tudi nekaj prispeva k temu. Sam smo šli v ta starega pogledat, ne. So še original ploščice, 35 let keramika. Ampak je bil on kerup, je bil kerup. Pa še na stik položen, ne. Iz Kuba, dolj srbski on. Ja, so še znali narediti. Evo, jaz sem prišla, sem slišala, da me iščete. Tako. Ja, seveda, malo, ne. Ja, župan je rekel, da bi šli en krok, po vrhu se seveda. Mislim, vi pa je tekstil službe. Ja ne, mi te vabimo, da greš z nami vsako igralnico malo pogledat.
Se malo poigraš? Jutro. Jaz sem šel takrat, ko so bili otroci, pa smo se poigrali. Ja, vidi, po mene ni bilo. Ja, ja. Takrat smo šli dopoldne. Se poigrali. Po včevih smo šli not, ker ne smemo iti. To vola tudi za osebje. Sorry. Danes je dovoljenje sanje, jutri bo nov dan, ne? Ne, ne, danes bodo še čistle, ko se mi odpravimo, tako da to ni problema, ne. Kaj so tudi ljudje, ljudje so tudi zadovoljni, ker so v glavnem te, ta osebja, ki so, ne, težko zaposlili, so v glavnem vsi domačini, ne. Mislim, kar je tule, ja. Kako je bilo novih delovnih mest? Kar nekaj, prosim. Koliko je bilo novih delovnih mest? Ja, to se ni zahvali, ker to mi plačamo. No, no vem, sami so glavne. To seveda, ker čim so novi oddelki, ne, se ga moraš drugo narediti, ne. Koliko je zdaj, 25 evrovcev, ne? Ampak tako, tam, ja. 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 Se bližno, ne, sej. Pa tam v kuhni sta zdaj tudi dva nova, ne? Tako. Prav centralna kuhna za vse to, ne? Kuhnja sta dva. Ja, pol eno kuhnjo za vse imate, za otroke, ne. Sam pol več menijov kuhate, mislim, za male posebej, za vse posebej, ne. Za prvo starostno, drugo starostno, pa šolske, tri. No, prejšnji četrtek, ko sem bil jaz tukaj, ne, nobeno trih menijov ni bil... Nisem tebi na kožo. Ja, to so sigurno... Ni bil ravno za... No. Ja. To so meniji pa za predšolske otroke. Ofrotova juha pa... Ja. Zdravo, zdravo. Sigurno imamo. Ofrotova juha je pa ja dobra. Jo, ja. Zdaj dela pač seveda za predšolske otroke, je pač ta hrana prilagojena. Ja, to je zdaj novi prizidek. Nadstropne, lepo visoko.